Živjo, moje ime je Miha, ambasador novega Migi izziva, gremo na kolo. Kako se ti je zdel kviz? Imaš kolesarstvo v malem mezinčku? Kakorkoli, nič bate. Z Migi zate pripravljamo uporabne napotke, vezane na rekreativno in turistično kolesarjenje. Posneli bomo tudi vloge, v katerih bomo opozorili na najpogostejše napake v kolesarstvu, pri treningu, izbiri opreme in obnašanju v prometu. V prihodnjih dneh ti na e-mail pošljemo še par idej za izlete, videobloge pa lahko pričakuješ mesečno. Skupaj pa se bomo pripravljali tudi na maraton Franja, kolesarili po Sloveniji na slovenski turni kolesarski poti in skupaj navijali za naše na turu in vojezdi. Spremljaj Migi.